Dober večer. Skupno število potrjenih okuženih z novim koronavirusom se je povečalo na 319. Opravili so 9860 testiranj na okužbo. Do četrtka dopoldne je bil vsaj en primer okužbe z novim koronavirusom potrjen v 87 občinah, po več dva ali več pa v 41. Največja žarišča ostajajo glavno mesto Ljubljana, Metlika in s kar 9 novimi okužbami tudi Šmarje pri Jelšah. Poglejmo si, kaj je v zvezi s stanjem na ljubljanski infekcijski kliniki danes povedala dr. Mateja Logar. Na oddelku je 16 bolnikov, včeraj sta bila sprejeta dva nova bolnika, en bolnik, ki je bil včeraj premeščen v intenzivo, se mu je ponovno stanje poslabšalo, tako da je tudi on zdaj na intubiran in mehansko ventiliran, tako da je skupno zdaj v intenzivni enoti 5 bolnikov. Ja, podatki za enkrat še niso, bomo rekli, obdelani, tako da je možno, da je eden izmed dejavnikov tveganja tudi povišan krvni tlak, ampak za enkrat, se pravi, so to osnovni podatki, tako da čakamo na nadaljnejše in kompleksnejše podatke. Te bolniki, ki so v domači oskrbi, dobijo preden grejo v domače okolje natančna pisna navodila. Nekaj jih tudi spremljamo preko telemetrije. Ostali, ki so že dalj časa doma, jih spremljamo po telefonu. Vsekakor dobijo vsi navodila, da v primeru težkega dihanja, krvavega izkašljaja, tiščanja v prsih, takoj pokličejo k nam oziroma svojega izbranega zdravnika. Kar se tiče navodil, dobijo trenutno navodila, da v primeru povišane vročine vzamejo preparate paracetamola. To so v bistvu lažji simptomi, ne? Ja, to so bolniki, ki so sicer ocenjeni, da ne gre za bolnike iz ogroženih skupin in ki imajo ob pregledu lažjo klinično sliko, za katere ocenimo, da se lahko varno zdravijo v domačem okolju. Kar se tiče pranja, dobijo ravno tako bolniki navodilo, da svoja oblačila perejo ločeno od ostalih na 60 stopinj z običajnimi pralnimi praški. Za enkrat je zaščitne opreme za delo dovolj. Upajmo, da bodo zdaj se te zaloge začele polniti, ker drugače bo seveda tudi v bolnišnicah začelo opreme zmakovati. Na površinah lahko ostane, predvsem na zelo gladkih površinah, lahko ostane virus dalj časa, tudi do 2 dnev, ampak ob ustreznem razkuževanju, se pravi, če takšno površino ali prebrišemo ali razkužimo, pa virus v bistvu takoj uničimo. Pri kašlu kapljice padajo v bistvu v nekaj sekundah na tla in to ni problematično. Problematični so posegi, pri katerih nastaja aerosol, to se pa v domačem okolju ne dogaja. Se pravi, v bolnišnicah, kadar bolnika intubiramo, delamo bronhoskopijo, gastroskopijo ali druge invazivne posege na področju dihal, lahko pride do nastanka aerosolov. Te aerosoli pa lahko ostanejo v zraku več ur, podobno je tudi pri ošpicah. V tem primeru je pomembno, da se prostor dobro prezrači in nekje v 2 urah potem, ko prostor zračimo, prav gotovo virusa ni več v zraku. Zdaj po studiju pozdravljam dr. Bojano Bejović, specialistko infektologije in vodjo strokovne skupine, ki zagotavlja podporo kriznemu štabu. Dober večer. Dobar večer. Zjutraj 319 okužb vsega skupaj. Zdaj ključno vprašanje je, koliko teh okuženih ta trenutek potrebuje zdravstveno pomoč, koliko jih je na infekcijski kliniki v intenzivni negi in koliko je pacijentov, ki so v kritičnem stanju. Torej, 3 bolnišnice v Sloveniji trenutno sprejemajo take bolnike. Skupno število zjutraj je bilo 45, od tega jih je bilo 6 na oddelku za intenzivno zdravljenje. Koliko pacijentov je v kritičnem stanju? Teh 6. Vseh 6. Teh 6. Če je bolnik na oddelku za intenzivno zdravljenje, pomeni, da je življenjsko ogrožen. Ja, 2 dni nazaj, mislim, da smo imeli tisto tiskovno konferenco v prostorih državnega sveta, dejali ste, 2 pacijentoma se je stanje rapidno poslabšalo. Ko se zgodi kaj takega, kakšni so nadaljnji ukrepi? Vi pravite, pacijenti, ki se znajdejo v intenzivni negi, imajo samo polovico možnosti statistično, da preživijo. To je pravzaprav res zastrašujoča številka. Je. Bolezen je zelo resna.
Ampak kako se potem, ko se pacijenti znajdejo v kritičnem stanju, dejansko rešujejo njihova življenja? Torej, podpre se jim njihovo dihanje. Najprej z dihalnim aparatom, tako imenovanim umetnim predihavanjem. Mi uporabljamo izraz respirator ali ventilator. To je ena možnost. Če še to ne gre, da se umetno dovaja zrak in kisik v pljuča pod pritiskom, potem je obstaja še možnost, da se kri oksigenira, se pravi dovaja kisik direktno v kri s posebnimi postopki. To se pri nas zaenkrat še ni zgodilo. No, videla sva, pred nekaj dnevi se je na spletu pojavil posnetek neke relativno mlade pacijentke, mislim, da iz Anglije, ki je samo sebe snemala, kako se je njeno stanje poslabšalo. Na koncu je končala v intenzivni negi tudi sama, ne more dihati brez tega respiratorja. Pravi občutek je, kot da bi se počasi utapljal. Zakaj imajo pacijenti takšen občutek? Ker ne morejo dihati, ker nimajo kisika, nimajo zraka. To pomeni torej, da jih zaliva voda ali gre za drugačen problem? Torej, njihova pljuča v bistvu zaliva tekočina. V tistih pljučnih delih, kjer bi morale biti učinkovite strukture, žile, celice, tam se nabere vnetna tekočina, ki je v bistvu voda. Pravzaprav je to nekaj podobnega. Ja, doktor Bejovič, ne, mi zdaj imamo 319 okuženih. Zdi se, da ta številka v zadnjih dneh narašča bolj počasi, kot je recimo naraščala nekje sredi prejšnjega tedna. Je to posledica tega, da pravzaprav zdaj izvajate drugačen pristop, da tistih, ki so bili v stiku z okuženimi, niti ne testirate več? Torej, pristop je drugačen. Sami ste povedali, da je bolezen prisotna praktično v vseh slovenskih občinah. To pomeni, da se virus širi med nami. V začetku smo pri vsakem ugotovljenem primeru iskali, odkot je on to bolezen dobil, zato da bi ta skupek pacientov zamejili. Zdaj seveda nismo več v tej fazi. Zdaj testiramo ljudi, ki so bolni in se več ne ukvarjamo s tem, odkot so bolezen dobili, ker so jo lahko kjerkoli. Mogoče obstaja še ena možnost delati tako v enih novih skupkih nekje v Sloveniji, kjer je to prvi primer, ampak v celoti, če se je pojavilo to po celi Sloveniji, to nima več nobenega smisla. Treba se je lotiti bolezni na drugačen način. Rečemo, da je epidemija prišla iz ene faze, kjer jo še lahko, vsaj teoretično, skušamo zamejiti v fazo, kjer jo želimo omiliti. No, če poveva primer, ki ste mi ga sami navedli pred oddajo. Pravite, torej, če se v neki družini, kjer so vsi bolni, kjer imajo temperaturo, kašljajo, samo pri enem potrdi koronavirus na testiranju, ostalih treh ni potrebno testirati. Ampak ta statistika jih potem ne zajame, če prav razumem. Seveda, ta statistika jih ne zajame, samo ta statistika je v bistvu nepomembna za naše razmišljanje, kako je treba bolezen obvladati. Niti nima prav nobenega vpliva na obvladovanje bolezni pri posameznem bolniku. Če imamo mi družino, v kateri je eden res pozitiven in ostali kašljajo in imajo vročino, se moramo zavedati, da obstaja res zelo velika verjetnost, sedaj še posebej, ker je sezona gripe mimo. V Italiji so imeli v začetku prekrivanje teh dveh sezon. Trenutno obstaja pri nas v taki situaciji zelo velika verjetnost, da so vsi okuženi s tem virusom, torej za njih veljajo enaki postopki. Ostati morajo v osamitvi in seveda treba jih je spremljati, da se bolezen ne bo poslabšala, še posebej, če gre za bolnike, ki imajo kakšno posebno tveganje, kakšno dodatno bolezen ali so pa v tej starostni skupini, ko se lahko pričakuje, da bo potek težji. Ja, novi zdravstveni minister, dr. Tomaž Gantar, je dejal, verjetno je v Sloveniji vsaj petkrat več okuženih. Zakaj petkrat več? Od kje jemljate to številko? To je ocena. To je ocena. Ampak na podlagi česa takšna ocena? Torej zato, ker bolezen, zdaj vemo, lahko poteka tudi zelo blago, tako da teh zelo blagih primerov ne najdemo, ne identificiramo, čeprav ljudi izjemno pozivamo v zadnjem času, da ne bodo pozorni tudi na navadne prehlade.
In naj se, če so prehlajeni, osamijo in če se le da, torej pokličajo svojega zdravnika, ki bo lahko že po telefonu, te ljudje nimajo znakov, ki bi, to je navaden prehlad, tako kot sicer, se pravi, ne potrebujete neke zdravniške pomoči, ampak v tem primeru je pa pameten ta razgovor z zdravnikom, zato ker bo zdravnik presodil, ali ste mogoče v skupini z večjim tveganjem, naročil vam, vam bo, kako se izolirate, skratka, ta razgovor bo še dodatno preprečil širjenje bolezni in omogočil neko spremljanje poteka in reakcijo takrat, ko bi se poslabšalo. Veliko smo govorili o teh odstotkih v zadnjih dneh, recimo, da zdravstveno pomoč intenzivno nego potrebuje nekje od 3-5% vseh okuženih, umrljivost je še malce nižja, ampak če zdaj nekako upoštevava, da je verjetno število okuženih toliko večje, kot imamo mi uradne podatke, je verjetno ta odstotek pacijentov, ki so resno bolni, še nižji, ali ne? Lahko je nižji. Lahko je nižji, čakamo italijanske podatke. Po kitajskih podatkih je to razmerje tako približno. Ne? 80% je lahko bolnih, 20 težje in 5 znotraj teh 20 gre na oddelek za intenzivno zdravljenje. Smrtnost te bolezni je zelo različna glede na starost, pa tudi glede na nekatere pridružene bolezni. Seveda so to kitajski podatki, prvič je to drug zdravstveni sistem, drugič so tudi ljudje drugačni, je neka biološka razlika med posameznimi rasami in tudi širjenje, ukrepi so bili drugačni od naših, v bistvu bolj rigorozni, tako da nam bodo več povedali v bistvu italijanski podatki. Ja, in ko ravno omenjate italijanske podatke, 427 novih smrtnih primerov danes skupaj, gospa Bevoč, 3405, več kot na kitajskem. Torej, Kitajska je zdaj na drugem mestu po številu smrtnih žrtev, ima jih 3245, mi pa smo sosednja država Italije, nas to še toliko dodatno skrbi vse zdravstvene delavce. Zelo, zelo. A kaj te številke povejo? Zakaj je Italija na prvem mestu? Zakaj je Italija prehitela po vaše Kitajsko, kljub temu, da ta karantena popolna zdaj traja že 10 dni? Torej, vprašanje je, kako je ta karantena v resnici izvedena. To je prvo vprašanje. Na Kitajskem je kultura drugačna in karantena morda res pomeni karanteno v primerjavi z Evropo, ker seveda smo polni nekih individualnih človekovih pravic in razumemo karanteno, celo na začetku epidemije so se pri nas oglasili ljudje, kot neko motno, kot nekaj, kar nasprotuje naši individualni demokratični volji. Imava še en podatek z Italije in sicer, da je poprečna starost umrlega 81 let, ne? To nekako ne vzbuja veliko skrbi med mladimi. Kako jim razložiti, da se tudi oni morajo varovati te epidemije? Tudi smrtnost narašča s starostjo. Otroci do 10. leta praktično ne poznajo smrtnosti. Potem se pa začne smrtnost povečevati. Nad 1% pride po 50. letu starosti, povečevati se pa začne v bistvu že pri 40. Pri 60. doseže po kitajskih podatkih 3,6% in potem še naprej dviga do starejših starostnih skupin. Tako da v bistvu tudi nekoliko mlajše starostne skupine, te, ki so 50-letniki, ki so danes najbolj aktivni del populacije, vodijo številne procese dejavnosti v državi. Za njih pravzaprav v Sloveniji ne obstaja nalezljiva bolezen, ki bi imela tako veliko smrtnost. Z redkimi, res redkimi izjemami, ampak to so redke bolezni same po sebi. No pa vendarle v Italiji ne, očitno obstaja po najnovejših podatkih neka študija, kjer je samo 1% vseh teh umrlih bil brez druge patologije, brez drugih bolezni. To pomeni, da so umirali zaradi drugih bolezni, ne samo zaradi koronavirusa. Ni nujno. Torej, v nekaterih primerih gre res za terminalno fazo te kronične bolezni. Ampak v večini teh primerov, spet se lahko sklicujem na kitajske podatke, je bila pa to samo spremljajoča situacija. To so ljudje, ki so imeli povišan krvni tlak,
To ima danes marsikdo v razvitem svetu in potem so dobili okužbo s koronavirusom in smrt ni bila posledica povečanega krvnega tlaka, ampak posledica koronavirusne okužbe. To se pravi, da je neka kronična bolezen dodatni dejavnik, da gre bolezen slabo. Vem, da tega ne moreva razkrivati, pa vendarle tisti, ki so ta trenutek v Sloveniji najbolj kritični. Kakšna je njihova poprečna starost? Tega vam ne moram povedati. Ampak tudi podatko, število je pri nas še tako majhno, da na podlagi tega ne moramo delati nobenih relevantnih zaključkov. Bistveno bolj pametno je, da se v tem primeru sklicujemo na podatke, ki so bili pridobljeni iz večjih skupin bolnikov. Tako da ne samo, da moramo te podatke zaradi varovanja zasebnosti hrant zase, ampak tudi relevantni niso tako. Ja, dr. Bejović, dali ste dobro istočnico, ne? Kot že rečeno, zelo malo je ta trenutek v Sloveniji pacijentov, ki potrebujejo intenzivno nego in imamo še vedno samo eno smrtno žrtev. Kaj to pomeni v Sloveniji, da smo na začetku epidemije ali da imamo toliko boljše ukrepe kot v Italiji? Torej, prav gotovo za to, da smo na začetku epidemije, to je eno. Druga stvar je pa to, da je zaenkrat primerov toliko, da jih naš zdravstveni sistem zmore. Podatki iz Kitajske zelo jasno kažejo, da tam, kjer je bila koncentracija bolnikov res velika, je bila smrtnost bistveno večja kot tam, kjer je bila manjša. Se pravi, če zdravstveni sistem uspe obvladati to bolezen po postopkih, ki jih poznamo, je smrtnost nižja, kot če gre za zdravstveni sistem, ki je zaradi preobremenjenosti odpovedal. Ja, jaz bi morda rad gledalkam in gledalcem, bova tudi mi da tole zdaj pogledala, pokazal en tweet, ki ga je danes objavil dr. Blaž Mrevlje, nekdanje zaposleni na UKC Ljubljana, sicer kardiolog, ki je zapisal in nagovoril Slovence, naj torej resno spoštuje vse ukrepe, ki jih ta trenutek sprejema nova vlada Republike Slovenije, da Slovenija vstopa zdaj v kritično fazo, da bo hudo, da se bo vse skupaj začelo čez 10 dni, da bodo umirali najbližji. Gospa Bejović, morbiden tweet, ne? Komentar. Tweet je kar resničen. In kaj se bo zgodilo, če 10 dni? In ne bo spodbuda, aj 10 ali 14, to so različni modeli, kako bomo šli, ampak to pravzaprav ni tako zelo pomembno. Ampak zakaj takrat? Zato, ker zaradi naraščanja števila primerov pri nas in za sočasno seveda naraščanja teh hudobolnih, prav gotovo se moramo na to situacijo zelo dobro pripraviti in tukaj sta dve stvari. Eno je, da se pripravi zdravstveni sistem, drugo pa je, da ljudje onemogočimo širjenje virusa in s tem zmanjšamo število obolelih. Manj obolelih, manjše število tistih, ki potrebujejo intenzivno zdravljenje. Se pravi takih, če jih bo dovolj malo, jih bomo lahko z nekaterimi izjemami, seveda smrtnost obstaja, vendarle pozdravili in obvladali. Ja, še malce vas bom izzval. Dr. Wolfgang Vodark je nek nemški infektolog, ki je v zadnjih dneh zaslovel na socialnih omrežjih, recimo YouTube, z neke vrste teorijo zarote. Ne? Pravi takole, ne? Da je od 5-14% populacije v svetu ves čas okuženo s koronavirusi. Vemo, da jih je več, da je ta novi. Med drugim je dejal tudi takole. Če bi testirali vse resno bolne v bolnišnici na koronavirus, kar se do zdaj ni zgodilo, bi bila številka okuženih od 2000 do 3000 ljudi. Lahko vemo, to je številka, ki vsako leto umre zaradi gripe. Torej, bi imeli številko 2000-3000 mrtvih vsako leto zaradi koronavirusa, po njegovem mnenju. Torej, koronavirus je eden najpogostejših povzročiteljev navadnega prehlada. Ampak to je sorodnik koronavirusa, o katerem govorimo sedaj. In seveda pri gripi, pa tudi pri drugih virusnih boleznih, včasih najdemo pri človeku različne viruse prisotne. Mi tudi testiramo včasih s takimi metodami, kjer ugotovimo različne viruse in je vprašanje, kaj pomenijo. Čisto možno je, da nekdo, ki preboleva gripo, ima zraven še koronavirus, je imel pred leti. Res je, da je smrtnost gripe velika. Tudi v starejši populaciji. Zato tako zelo pozivamo k cepljenju, ker tukaj imamo metodo, kako vsaj zmanjšamo smrtnost in zmanjšamo število tistih, ki potrebujejo hospitalno zdravljenje. Ampak mi moramo razumeti, da je ta nova epidemija pa dodatek, torej umrli zaradi gripe,
Nekateri pravijo, se vse en, se za gripo umre ravno toliko ljudi. Ampak ne, to so dodatni umrli. To ni nekaj, kar bo recimo nadomestilo gripo. Ja, in kot že rečeno, za gripo v svetu po nekaterih podatkih umre pa vendarle več ljudi kot za koronavirusom. Ne? So rekli istočasno v svetu, ta trenutek od decembra 100 tisoč mrtvih zaradi gripe. Ne? Ja, ja, seveda, vsako leto. Ampak gripa seveda tudi prezadene starostnike, ampak kot sem rekla, za gripo imamo vsaj deloma učinkovito cepivo. In imamo tudi vsaj deloma učinkovita zdravila, medtem ko smo pri novem koronavirusu zaenkrat golim bosim. No in danes slovenski mediji poročajo o tem, da so v Italiji z eksperimentalnim zdravilom pozdravili 79-letnika. To zdravilo naj bi testirala tudi sosednja Hrvaška. Gre pa za zdravilo, upam, da bom prav prebral, Remdesivir. Ja. Ga bomo testirali tudi v Sloveniji? Ne, prav testirali ga ne bomo. Smo pa vključeni v en tak poseben program in za posebne bolnike lahko to zdravilo dobimo. Res smo ga v resnici za enega od bolnikov danes dobili. To ni ravno klinična raziskava, kjer se primerja to zdravilo z nekim drugim ali pa z nobenim zdravilom, ampak gre za spremljanje posameznih bolnikov, ki to dobijo pač v dogovoru za to farmacevtsko industrijo. Ne vem, kako bo to potekalo na Hrvaškem, verjetno na enak način. Medtem, ko sicer potekajo pa v svetu raziskave s tem zdravilom, to zdravilo je bilo razvito za zdravljenje ebole. Zato nekaj vemo o njegovi varnosti, seveda o učinkovitosti pri tej bolezni vemo samo iz podatkov iz laboratorija. Kot vemo, poteka v svetu ena velika kvalitetna raziskava o učinkovitosti tega zdravila pri bolezni COVID-19 in prvi rezultati bodo znani čez, mislim, da zdaj le 14 dni in moram reči, da jih zelo z veliko skrbjo in upanjem pričakujemo. No, ampak, če se je ta pacient pozdravil, ne, nam pa se zelo mudi, bi bilo smiselno s tem testirati več ljudi ali kako? Prvič, zdravilo ni na voljo za vsakogar. Ker ga enostavno ni toliko. Treba je najprej ugotoviti njegovo učinkovitost. Ravno kar je bil objavljen en članek, kjer so ravno na tak kvaliteten način poskušali ugotoviti učinkovitost enega od teh zdravil, ki jih mi trenutno uporabljamo za zdravljenje, pa se zdravilo ni izkazalo. Mi sicer uporabljamo to zdravilo v kombinaciji še z enim drugim, tako da smo morda bolj učinkoviti, ampak vendarle ne. Lahko se nam izkaže, da zdravilo ni učinkovito, tako da to so nova zdravila in obstaja nek zdravniški princip, da bolniku ne smemo škodovati, se pravi, ne smemo kar tako pisati neka zdravila, o katerih ne vemo dovolj. Ja, doktor Beović, hvala za enkrat, mi da bo najin pogovor še nadaljevala po oglasih. Zdaj torej so na vrsti oglasi. Ostanite z nami. Ponovno pozdravljeni v oddaji Aktualno. Slovenija je danes ostala brez 3 milijonov zaščitnih mask, ki bi morale v Slovenijo prek Italije prispeti Španije. Šlo je za klasično prevaro bosanskega podjetnika, je danes na novinarski konferenci povedal novi obrambni minister Matej Tonin. Je pa novi gospodarski minister Zdravko Počivalšek vseeno zjutraj prejel 500 tisoč mask, ki jih bodo zdaj v prvi vrsti najprej namenili zdravstvenemu sektorju, ki jih najbolj potrebuje. Poglejmo si prispevek. Minister za obrambo Matej Tonin je na novinarski konferenci pojasnil zaplet okoli 3 milijonov zaščitnih mask, ki jih je Slovenija naročila iz tujine in za katerimi se je včeraj zvečer izgubila vsaka sled. Po njegovih besedah je policija ugotovila, da gre za klasično prevaro. V stiku z voznikom, ki ne bi maske dostavil v Ljubljano, je bil sicer gospodarski minister Zdravko Počivalšek. Dejal je, da ne bi bil včeraj ob 14.30 uri v carini v Sežani. Potem se je javil, da je bil ob 17:30 izpuščen iz carine. Ob 18:00 se je javil, da naj bi tankal v Postojni in da bodo te maske zdaj v Ljubljani. Od 18. ure naprej smo izgubili vsakršen stik z njim in od takrat naprej se ni več javljal.
Vladi Republike Slovenije se je torej zelo mudilo z nabavo 3 milijonov mask, da bi jih čim prej dostavili za potrebe v zdravstvu in drugih sektorjih, zato je naivno verjela v poštene namene dobavitelja. Toda prevoz iz Italije nikoli ni obstajal, voznika ni bilo ne na mejnem prehodu, ne v Sežani, ne v Postojni, kjer ne bi tankov gorivo. Republika Slovenija je sicer posel sklenila z bosanskim podjetnikom. In sicer podjetje Global Promet, ki ga vodi oziroma kjer je direktor Emir Begović iz Bosne, je obljubilo dobavo 3 milijone mask od švicarskega proizvajalca Accenta. Te maske seveda niso bile nikoli dobavljene. Kot sem dejal, gre za klasično prevaro. Direktor policije je dejal, da bo policija v teh dneh in tednih posebej preganjala to vrstne zlorabe, to vrstne vojne dobičkarje in nesprejemljive prakse. Sreča v nesreči te prevare pa je, da država še ničesar ni plačala za te maske, zato državni proračun ni bil oškodovan. V teh dneh se na Ministrstvo za obrambo, kot tudi na Ministrstvo za gospodarstvo javljajo številni ljudje, ki govorijo, da lahko uredijo danes, jutri, pojutrišnjem ogromno količino mask, ampak ko jih vprašamo, kdaj jih lahko dobavijo v Ljubljano, ponavadi govorijo, veste, jih imamo v Indiji, jih imamo na Kitajskem, jih imamo v Turčiji, lahko pridajo čez 3 tedne. Ne, dragi moji, mi jih potrebujemo takoj ta trenutek v Sloveniji. In še ena stvar je, da naše ekipe, ki 24/7 delajo na tovrstnih stvarih, so z raznim tovrstnimi ponudbami preplavljene. So pa že danes zjutraj v skladišče civilne zaščite na Rojah dostavili 400 tisoč trislojnih zaščitnih mask dobavitelja Sano Labor, za katere je država odštela 250 tisoč evrov. Slovenske železnice pa so v skladišče dostavile dodatnih 100 tisoč mask, tako da imamo po besedah gospodarskega ministra Zdravka Počivalška zdaj najnujnejše zadeve pokrite. Gre za trislojne kirurške maske. V nadaljevanju do konca tedna pa bomo poskušali realizirati tisto, kar je bilo zastavljeno. Še 1,5 milijona mask FFP2 in pa začetku naslednjega tedna maske FFP3. Na trgu je po besedah Počivalška ogromno različnih ponudnikov, tako da se blagovne rezerve v tem trenutku dogovarjajo še za približno 11 milijonov trislojnih mask. Ministrstvo za gospodarstvo in pa Zavod za blagovne rezerve smo zadolženi za nabavo zaščitnih sredstev. Vse to, kar nabavimo, postavimo sem v civilno zaščito, v skladišče Roje in distribucija teh zaščitnih sredstev je v rokah Ministrstva za obrambo, štaba civilne zaščite. Jaz verjamem, da so na prvem mestu absolutno zdravstveni delavci, ki so v tem trenutku najbolj izpostavljeni. Takoj zatem bodo na vrsti socialni zavodi, na to kritična infrastruktura in gospodarstvo. Tako sem že dobil sporočilo, da je danes že odšla najnujnejša oprema v zdravstveni dom Šmarje, kjer je največ okuženih, kjer je ta koronavirus najbolj razširjen. Prav tako je zaščitna oprema že odšla v zdravstveni dom Metlika in pa zaščitna oprema je že odšla v vse kontaktne točke, ki obstajajo po Sloveniji, prve te kontaktne točke za koronavirus. Tonin je ob tem izrazil tudi zadovoljstvo nad odzivom gospodarstvenikov na njegova opozorila glede kritičnega pomankanja zaščitne opreme. Danes se je namreč na to temo že sešel z direktorico gospodarske zbornice Slovenije Sonjo Šmuc in z direktorjem obrtne zbornice Slovenije Srečko Mehom. Oba sta mu obljubila, da bosta svoje člane, podjetnike in gospodarstvenike pozvala, naj v teh kritičnih 14 dnevih
posodijo zaščitno opremo slovenskemu zdravstvu. Mi smo zdaj vsi skupaj dolžni narediti vse, da ohranimo slovensko zdravstvo, da bo slovensko zdravstvo zdaj ta ključen največji pritisk tudi vzdržalo. In tukaj gre velika zahvala slovenskemu gospodarstvu. Bodo pa zaradi včerajšnjega zapleta s tovornim prometom začeli spreminjati tudi logistiko dobave. Čim več zaščitne opreme bodo tako skušali zagotoviti z letalskim transportom, pri čemer bodo angažirali tako civilne kot tudi vojaške zmogljivosti. Še vedno je z nami specialistka infektologije dr. Bojana Bejović. Torej, v ta trenutek ima zdravstveni sistem v Sloveniji dovolj zaščitnih mask ali ne? Zakaj berem, da medicinske sestre same šivajo maske? Mask je dovolj, tudi če je prišla ta pošiljka le za kratek čas. Ne vem vam čisto točno povedati, za koliko časa, ampak prav gotovo za omejen čas. In po zgledu nekaterih azijskih držav je seveda smiselno, da se znajdemo sami in da začnemo skrbeti za to, da bo naša lastna proizvodnja poskrbela za maske. Kot jaz vem, ni možno aktivirati nazaj kakšne od tovarn, no res pa je dobra novica, da je končno začela na tem področju delati Evropska skupnost kot država. Tovarne, ki v Evropi so za ta material, bodo zelo povečale zmogljivosti in to naj bi potem preskrbelo tudi nas, vse evropske države. Na vsak način pa je potrebno, da se pač znajdemo z dobavami in z takimi akcijami, dokler materiala ni dovolj. No in veliko vprašanje je seveda, koliko ima ta trenutek Slovenija respiratorjev, koliko je prostih, če bi se število tistih, ki bi ga potrebovali, povečalo in kdaj lahko v nekem doglednem realnem času dobite nove? Ta ocena je težavna, zato ker smo v bistvu nedavno prenehali v Sloveniji operirati tiste bolnike, pri katerih se ne mudi in en del teh potem potrebuje respiratorje. Tako da te ocene ni mogoče dati. Kolegi, ki se ukvarjajo z intenzivno medicino, pa stanje skrbno spremljajo. Respiratori so tudi naročeni. Če bodo vse te dobave stekle tako, kot je treba, bi bila Slovenija vsaj za tisti začetni val bolnikov, ki potrebujejo intenzivno zdravljenje, pripravljena. Seveda pa ponovno ponavljam, če ne bomo uspeli z zmanjšanjem prenosa števila bolnikov omejiti, ne moramo dobaviti toliko respiratorjev, pa ne samo za respiratorjev. Vsak respirator, za vsakim respiratorjem stoji izkušena, izobražena oseba. To niso samo stroje, tudi kadra potrebujemo dovolj. Ja, in prihajajo zastrašujoče informacije recimo z razvitih zahodnoevropskih držav, kot je Švica, kjer napovedujejo, da se jim bo sesul zdravstveni sistem. To je grozljivo, ne? To je Švica. Kako se bo Slovenija temu izognila? Ne vem, take napovedi oziroma taka poročila niso za nas prav nič optimistična, ker glede na primerjavo zdravstvenega sistema v preteklosti bi lahko rekli, da smo mi na slabšem. Naš zdravstveni sistem je bil vedno naravnan nekako na zgornjo mejo. Več kot to nismo zmogli že izven epidemije. Malo nam pomaga to, da se je epidemija začela sorazmerno pozno in da napreduje nekoliko bolj počasi, ampak ta trenutek napreduje počasi. Spet se lahko vrnemo v stvari. Vsak človek lahko naredi to, da ne bomo imeli pretiranega števila bolnikov. Zdaj, iz tujine prihaja tudi nekatere pobude, da bi se moral nek narod prekužiti. S tem so nekako javno razpredali v Združenem kraljestvu, nekaj podobnega se je dogajalo na Švedskem, zdaj se zdi, da takšne ideje opuščajo. Kaj bi pravzaprav pomenilo, da bi prekužili narod in zakaj je to neodgovorno razmišljanje? Torej, za virusne okužbe velja, da ko je okužen dovolj velik delež prebivalstva, virus preneha krožiti in epidemija se ustavi.
Seveda, pri tej bolezni je več problemov. Prvič, v času, ko virus kroži, imamo hudobolne, imamo smrtne primere. Precej več kot pri marsikateri drugi bolezni. Drugo dejstvo je, da pravzaprav mi ne vemo, kakšen delež populacije se mora prekužiti, da se epidemija sama od sebe neha. Mogoče je to 40%, ampak bolj verjetno je 60 ali 80. Če se vi predstavljate, da bi zbolelo 80% slovenskega prebivalstva in da je smrtnost v povprečju 3-4%, pa verjetno bi bila v takem primeru večja, ker zdravstveni sistem ne bi zmogel, si lahko sami izračunate, koliko ljudi bi za to umrlo. Res je, da v nekaterih primerih starostnikov, nepokretnih ljudi, ki so že sicer na koncu svojega življenja, ampak v veliki meri pa tudi zelo, zelo aktivnega prebivalstva, kar bi seveda pomenilo katastrofo, pa seveda je to tudi nekaj, kar samo po sebi v našem kulturnem prostoru ni sprejemljivo. Poleg tega obstaja še eno namik, ne morem reči, da so to že zelo trdni podatki, da v nekaterih primerih bolezen ne povzroča trajne imunosti, torej se ljudje okužijo ponovno. Torej ta princip, da se prebivalstvo prekuži, mogoče sploh ne bi deloval ali pa bi deloval v manjšem obsegu. Tako da je to zelo nevaren pristop, ki ga tudi Evropski center za nadzor in preprečevanje bolezni ECDC s kratico zelo odsvetuje. Ja, doktor Beović, pred približno 17 leti je sorodni koronavirus SARS že moril. Bilo je nekaj več kot 700 smrtnih žrtev, večinoma v Aziji. Od leta 2004 nismo več beležili okuženega s SARSom. Zakaj ne? In ali bi se nekaj podobnega lahko s časom zgodilo s koronavirusom, novim koronavirusom? Torej, kot je meni znano, je bilo možno te okužbe zamejiti. Ni prišlo do tako obširnega širjenja te bolezni. V bistvu je virus vdrl v posamezna žarišča, Korejo, Kanado, pa tam, kjer se je začel, v jugovzhodni Aziji. Očitno je bilo to možno še zamejiti in ko virus pač več ne kroži, ko nimate več nobenega bolnega, se seveda to ne prenaša naprej. Ne vem, nisem zasledila sama, no mogoče bi to vedel povedati kakšen virolog, ali gre tudi za neko biologijo virusa, zaradi katere pač bolezen odneha. Res pa je, da je ta prvi SARS imel še bistveno večjo smrtnost, 10%. Ja, ampak ta virus je leta 2004 izginil. Ne? Tukaj pa o novem koronavirusu zdaj govorimo, da se bo jeseni ponovno vrnil po poletju, ko bo zatišje, da nanj vpliva temperatura. Je to res ali ne, da visoka temperatura, da poletje bi lahko ustavilo ta novi koronavirus? Tega v bistvu ne vemo. To je neko upanje. Gledamo, kaj se dogaja z državami na južni polobli, ki so zdaj le pravzaprav v tem zimskem času, oziroma, ja, ki so zdaj v poletnem času, tako. Tam je nekaj manj pojavljanja tega virusa, ampak ne vemo, kakšna je detekcija, kakšna je zaznava virusa, tako da so to neke vrste špekulacije. Res pa je, da imamo viruse, ki se pojavljajo sezonsko, tudi omenjeni koronavirus, ta stari, prehladni, ima neko sezono. S tem imamo neko upanje, da bo pač val odnehal. Do neke mere bomo mi to skrivuljo naraščanja pacientov sploščili, da bomo lahko te bolnike, ki bodo hudobolni, uspešno zdravili in potem bomo epidemijo zaključili. Jeseni bomo pa že dočakali res učinkovita zdravila in tudi morda ne jeseni, kakšen mesec kasneje, cepivo. Ampak splošno dejstvo je, ne, da se virusi ves čas spreminjajo, razvijajo ja. Zato, da se lahko spet multiplicirajo v človeškem organizmu. Kaj to pomeni za ta novi koronavirus? Bi lahko tudi on mutiral? Seveda bi lahko. Kaj bi to pomenilo po vaše? Raziskave kažejo, da že pri enem okuženem se virus nekoliko spreminja. Zdaj, kaj bi to lahko pomenilo? Deloma to, da proti virusu, ko ga enkrat prebolimo, ne postanemo imuni. Podobno je za gripo. Prebolite gripo eno sezono, naslednji dan dobite malo drugačno in zbolite spet. To je en aspekt. Drugi aspekt je, da je proti takim virusom težje razviti cepivo, oziroma mora biti cepivo nekako usmerjeno proti tistim delom virusa, ki ostanejo stabilni.
Potem seveda virus lahko spremeni tudi druge lastnosti, lahko spremeni način širjenja, lahko spremeni potek bolezni, da je hujša ali pa blažja. Marsikaj se lahko zgodi. No, v bistvu je bil vzrok za to, da imamo sedaj to epidemijo, ravno to dogajanje z virusom, ki je dobilo, virus je dobil neke sposobnosti, da ni bil več prisoten samo pred živali, ampak se je preko neke umestne živali potem prenesel na človeka. No, ampak tudi SARS je prišel iz živali. Kaj, tako, tako. Kaj dr. Beović, nas ta pandemija pravzaprav uči, nas to v prihodnje človeštvo čaka pravzaprav več takih bojev s koronavirusom in bog ne daj, da bi bili še bolj smrtonosni, kot je ta. Torej, če pogledate zgodovino človeštva od daleč, vedno so bile problem epidemije. V srednjem veku smo imeli kugo, za katero se danes pravzaprav ne ve, ali je bila res kuga. Kuga, rečemo zdaj, bolezni, ki jo povzroča točno določena bakterija, ki se reče Yersinia pestis. Takrat seveda te diagnostike niso imeli in verjetno so te razne kuge povzročali najrazličnejši povzročitelji. V času starega Egipta so bile epidemije. Epidemije vedno spreminjajo zgodovino človeštva. Mi živimo v nekem takem preveč srečnem obdobju, ne bom uporabila izraza preveč, ampak od druge svetovne vojne smo v razvitem svetu nekako živeli s prepričanjem, da obvladamo naravo. Poznate ta del ekoloških katastrof, no ampak to ni vse, ne. Tudi mikroorganizmom ne obvladamo. Vmes obstaja še odporne bakterije, ki morda tudi prispevajo k smrtnosti teh bolnikov, ker se potem na ta okvarjena pljuča dodatno naselijo in povzročajo še dodatne pljučnice. Skratka, ta epidemija nas uči neke skromnosti in ponižnosti do narave in pomena vrednot, ki jih takrat, ko imamo vsega zadosti in ko nas nič ne ogroža, pozabimo. Dr. Beović, ker morava zaključiti takole za konec, ne, še enkrat lahko gledalkam in gledalcem pojasniva, zakaj je tako pomembno, da se držijo vseh navodil, pa če so ti ukrepi še tako rigorozni, zdaj danes v polnoči začne veljati še pravilo strani notranjega ministrstva je prišlo navodilo, ne smemo se zadrževati v skupinah več kot 5 ljudi na javnih površinah. Torej, zakaj je tako pomembno še enkrat, če lahko poveste gledalkam in gledalcem, da se držijo striktno teh navodil in predvsem, da se morajo tukaj najbolj varovati svojega zdravja prav starostniki. Torej, še enkrat bi položila res vsem prebivalcem v Sloveniji na srce, da naj se navodil res držijo. Naj se jih več kot držijo. Skrbno naj se opazujejo, če zbolijo, naj se umaknejo. Umaknejo naj se zlasti od starostnikov, ki bi lahko bolezen, ki izgleda pri mladem človeku kot prehlad, pomenila neko usodno spremembo. Res veliko lahko naredimo sami. Jaz sem kar vrsto let delala na oddelku za intenzivno zdravljenje in od blizu poznam obravnavo takih bolnikov in prosim, naredite vse, da se nam ne bo zgodilo, da bi težko bolnih ljudi, teh, za katere ste rekli, da se utapljajo, ne mogli oskrbeti tako, kot je treba in jim pomagati. Dr. Bojana Beović, najlepša hvala za vaše pojasnila in seveda uspešno delo ter ostanite zdravi. Hvala lepa, enako tudi vam, to je zdaj tak pravilen pozdrav. Hvala lepa. Ja, tako spoštovane gledalke, spoštovani gledalci, tudi vi ostanite zdravi, ostanite doma in gledajte Novo24 TV še naprej. Lep preostanek večera, lahko noč.